Ej, folk, če ste tudi vi gledali otvoritev olimpijskih iger, ste si verjetno, podobno kot jaz, mislili, kaj za boga se tle dogaja? Bizarno je premajhna beseda za opisa čudesa, ki smo jih lahko videli ta večer. Za začetek, zadeva je bila bolj nabito polna z drag queeni kot Tiffany med happy hourjem. Res drag queeni, kamorkoli si pogledal. Imeli so celo francosko verzijo Conchita Wurst iz nekega razloga, ker... Kaj pa je vaša prva asociacija na šport, če ne to? Valjda oseba z brado v ženskih oblekah. Mislim, kaj ni to glavno sporočilo športa zadnje čase, da genitalije, s katerimi se rodiš, ne določajo, v čemu se lahko udejstvuješ? Tudi zadnjo večerjo so uprizorili z drag queeni in enim otrokom, da bi pokazali, kako jih ni strah se norčevati iz religije. Saj ene. Kaj takega, a? Kdo bi si mislil, da bojo olimpijske igre nekoč bolj gej od Evrovizije? Hura napredek! Ampak iskreno, bi bolj kot drag queeni v zadnji večerji moglo biti žaljivo, da so v otvoritev športnega dogodka dali to žensko v sredini. Kaj je to? V kateri disciplini se ona udejstvuje? Tek na 4 metre? Mogoče bi lahko tekmovala v plavanju, pa še tam njen slog ne bi bil delfin, ampak kit. Pač, če bi poleg nje v bazenu sploh še ostalo kaj prostora za vodo. Edina olimpijada, v kateri bi lahko ta punca tekmovala, je, če bi organiziral burek Olimpija. Ona ne bi probala pretihotapiti notri injekcij s steroidi, ampak inzulinom. To, da dobi na glavo zmagovalni venec, bi bilo najbližje, kar je kdaj prišla solati. Pač, mogoče sem komu nesramen, ampak malo mi je mimo, da uprizarja zadnjo večerjo ženska, ki veš, da je tisti večer imela vsaj še dve. Edino, kar je pri celi zadevi daje kredibilnost, je to, da pri teh kilah je lahko kjerakoli večerja zadnja. Pa še kazala je srce z rokami zraven. O, nisem edino siguren, če je s tem hotela signalizirati ljubezen ali svojemu zdravniku, da spet rabi presaditev. Potem je prišel ven ta tip in ne, to ni nova sezona smrkcev, kjer ima ata smrk nezakonskega otroka z Gargamelom. To je upodobitev Dioniza, ki je grški bog vina, ne športa, ampak glejte, glede na ostale stvari, ki smo jih videli pri teh olimpijskih igrah, smo lahko samo srečni, da je vsaj iz prave mitologije. In tudi, ne vem katerega drugega grškega boga bi lahko tip zaigral s tem pivskim vampom. Mogoče boga konstipacije? Seveda se niti ni manjkalo primerjav, kako so te ljudje zgledali šokantno podobni elitni kasti iz Hunger Games, kot da bi se trudili. Pff, ne vem, kaj daje enim misliti, da gre zahodna civilizacija proti koncu. A ja, pa za na konec so enega mehaniziranega konja peljali po reki, ki je v beli luči šokantno spominjal na četrtega jezdeca apokalipse, ki bo naznanjal konec časov, smrt in opustošenje. Tako da ja, jaz sem izjemno užival v tej otvoritveni ceremoniji. Sploh ne razumem, zakaj so vse posnetke odstranili iz YouTuba, potem ko jim je cela zadeva tako dobro ratala. Če bo pa organizatorjem naslednjih olimpijskih iger zmanjkalo idej, kaj dati v njihovo otvoritveno proslavo, je tu par predlogov, za katere sem dobil inspiracijo od letošnje. Orgija! Molitev princu teme! Gej orgija! Otroški jok namesto glasbe! Krvavi dež? Klicanje Cthulhuja, okraski iz živalskih organov, človeško darovanje, obleke iz otroške kože. Ampak ne vem, zakaj se toliko trudim organizatorjem olimpijskih iger predlagati neke satanistične prakse, se jim kar gre. Tako da, to je bilo vse za danes. Komaj čakam, da lahko komentiram naslednje olimpijske igre, če jih dočakamo. Do takrat pa lajkajte ta video, če naredite več sklec od nje. In naročite se na moj kanal za več tovrstne zabave za celo družino. Ajde, folk, čau!